Tomaž, danes boste odigrali tekmo v Trbovljah, superpokal Slovenije. Kakšna so pričakovanja tebe kot trenerja, pomočnika trenerja in ekipe? Na tekmo se pripravljamo tako kot na vsako drugo tekmo. Spoštujemo ekipo Kopra, ki je v tej tekmi favorit. Na vse zadnje gre za državne prvake, vendar bomo mi poskušali drago prodati svojo kožo in seveda tako kot na vsaki tekmi poskušali zmagati. Ste imeli kakšne posebne priprave? Priprave na tekmo so potekale v normalnem procesu treniranja cel teden. Tako kot sem rekel, mirno čakamo tekmo in se hkrati veselimo. Veseli pa smo tudi, da je tekma v Trbovljah, ki je dalo v preteklosti ogromno dobrih rokometašev. In prav veseli smo, da bomo igrali pred polno dvorano v Trbovljah. Takoj zatem v bistvu 9.9. prvi krog državnega prvenstva proti ekipi Šmartnega, kasneje v drugem krogu že spet proti Cimusu. Kakšen je plan, proces? Ta tekma, najprej moramo odigrati današnjo tekmo s Koprom, potem je tekma še z Šmartnim iz Litije, ter šele 14. septembra tekma s Koprom, tako da nas čaka še dosti dela do tekme s Koprom. Tako kot sem prej omenil, je v prvem kolu državnega prvenstva gostuje ekipa Šmartnega iz Litije. Na tekmo se bomo pripravili tako kot na vsako drugo in seveda upajmo, da bomo začeli prvenstvo zmago.